Lejte, Fulk, decembra v Ljubljani štala in štala je zaradi vas. Ko hote gledate te jebene lučke, ki se svetijo. Kaj ste vi, veš, če je ka? Premikajte se že in tuk počas po centru. Bolj, ki se sveti, slabši so obeti. Zdaj pa, da bi vam in predvsem vse prihranil čas, živce pa ne 30 evrov za parking, sem za vas naredil en tak mini vodič po Ljubljani decembrski, oziroma, kot ti ljudje tle že pravijo, balkanski Marakeš. Božična Ljubljana. Imamo tudi štante, narejene v Gornjem gradu, z robe iz Kitajske in cenami iz Švice. Na vsak tretjem lahko kupite tudi usnjene copate. To pa zato, ker z vas bojo cene za 2 deci kuhančka enostavno sezule. Ne pozabiti pa na gužvo in promet. Če niste iz mesta, ste v smrtni nevarnosti. Začne se na Štajerske avtocesti, potem se zgosti na obvoznici, najhujše pa na Čopovi. Tle pa ni pravil. LPP busi pa kavalirček, polni penzionistov, sam ružijo čez folk, ruži. Le to. No, moraš skozi gledat. Imamo pa tudi smreke, če še slučajno v življenju niste videli smreke. Okraski se začnejo na 4 metre višine, ker obstajajo ljudje, ko ukradejo okraske. Ker očitno so nekateri, ki imajo v dnevni sobi 14 metrov velike smreke. Kaj pa bi bila Ljubljana brez žive muzike? Predvsem bolj znosla za moje pojme. Če se vam pa nekak rata izogniti najbolj depresivnemu harmonikaču na Tromostovju, vas pa na eni točki začnejo zasledovati trobentači, ki pa so edini glasbeniki na svetu, ki jih je treba plačati za to, da nehajo, ne pa da naprej špilajo. In seveda lučke. Ne smemo pozabiti na lučke. Zdaj pa vi manj povejte, kada fuck je tole? Kada fuck je to? Kada fuck je tole? Pa tole? Kaj da fuck je tole? Ste videli? Ne hodit sem, ne splača se. Raj si pričarajte to božično ljubljansko vzdušje kar doma. Povabite 30 neznancev, dejte jih noter v dnevno sobo, vršite par klinčkov, eno petardo, vzimite 1 liter vina, pa ga zmešite 6 ml vode, pol pa vzimite 50 evrov, pa jih vršite direkt v peč. Lej, to je najboljš. In ne pozabi to slikati in pol objaviti. Če pa ste dejansko osamljeni in sami doma, pa je še vedno boljš, da prijete sem gledati lučke, kot pa da sami doma gledate luč na koncu tunela. Božično vzdušje sem za vas pričaral Gašper.